V današnjih glasbenih minutah gostimo pevca, ki je kljub mladosti že nekaj let prisoten na slovenski glasbeni sceni. Nino, dobro jutro želim. Dobro jutro. Midva sva se prvič videla, se mi zdi, pred enimi 5 leti v eni drugi oddaji. Takrat si bil še najstnik, ki si je želel samo peti in nastopati. Si tistim željam dodal še kakšno? Ja, res, minilo je že kar 5 let. Dolga doba, ne? Poleg tega, ja, da še vedno veselo prepevam in ustvarjam svojo avtorsko glasbo, sem k tem mojim željam dodal še eno novo zadevo, in sicer poučevanje. Poučevanje glasbe, tako da... Glasbo bom nekoč poučeval, tako. Aha, torej verjetno zdaj hodiš delam, na akademijo, tako, ne? Tako, delam na tem, da bom nekoč profesor glasbe. Trenutno sem na drugi stopni študija glasbene pedagogike, magisterski študij. Priden, vesten študent, vse v prvih rokih, se moram pohvaliti malo. Kakšne so pa ocene? Poprečje? O tem pa ne. Ne, lahko povem, z veseljem. Tam okrog 9, kar je super po mojem, ne? Ojoj. S takimi se ponavadi ne družim. Takrat pred tistimi petimi... Možda jaz to spremenil. Ja, takrat si bil, pred tistimi 5 leti si bil znan še po nečem. Po čem? Še... No, preseneti me. Vzdevek tvoj. A ja, Nino Čokolino, ne? Ja. Pa to je še danes, veš. A res? Še vedno. Veš, kako je, jaz namest kave zjutraj, ne, ponavadi pojem eno dozo čokolino, to jaz rečem, ne. To je ena taka orang šalca, pol litra mleka, pa čokolino, ne. Ti verjetno zjutraj kavo spiješ in vaši gledalci tudi, ne. Jaz pa namest kave čokolino pojem, ker mi je to... Živiš v študentskem domu? Ne, doma živim v Ljubljani. Aha, ja, ker drugače, ne, v študentov bi bilo malo bolj naporno, ne, da bi te so študentke, ne. Spremljale, kako čokolino, je čokolino. Danes si tukaj z razlogom, da nam boš predstavil svojo zadnjo pesem. Imenuje se Zadnje upanje. Si obupan? Nisem obupan, sploh ne, ampak jaz pravim, življenje poleg tega, da prinese ogromno lepih trenutkov, veselih trenutkov, prinese nažalost tudi malo manj lepe trenutke, ki pa so vseeno za nekaj dobri, kajti takrat se rodijo take malo bolj čutne in lepe pesmi, kot je tale Zadnje upanje. Da slišimo. Nino, izvoli. Hvala. Prekrile mi oči. Ne sprašujte me, zakaj še zdaj boli. Čakam, čakam, da ko začutim glas, zopet njeno dla. Z jasnega zgrmi tuj korak iz ulice me prebudi. Ja še vedno čakam, čakam, da ko začutim glas, njeno toplo glas. Ki pozna
Nino in zadnje upanje, malo bolj evrovizijski, popevkarski stil melodije, ne? Ja, v bistvu je bila pesem napisana že 5 let nazaj, ampak je nekaj časa ležala v predalu, kajti občutki so bili preveč močni. So morali dozoreti tudi tako, tako. V tebi. Vsaka pesem rabi nek svoj čas, jaz pravim, in tako je pesem zorela in letos, v začetku letošnjega leta smo se odločili, da jo posnamemo in zanjo posnamemo še video spot. Si jo sam sproduciral? Sam sem napisal tako glasbo kot besedilo. To delaš tudi za druge izvajalce, sem slišal. Tudi to je res, tako. Pa tudi zase, v bistvu vse pesmi napišem sam, tako glasbo kot besedila. Pri aranžmajih pa sodelujem z različnimi avtori. Pri tele zadnji pesmi je svojo piko na i dodal odličen kitarist in producent Franci Zabukovec. Tako da mislim, da je nastala ena krasna pesem. Ljudje so jo lepo sprejeli. Na YouTube, evo, v prvem tednu je bilo, mislim, da več kot 15 tisoč ogledov, nekaj takega. To je pa že res odlično. Pa danes zjutraj, ko si se vozil sem, ja. Jutro v Maribor, si jo slišal kar na 3 radijskih postajah v jutranjem programu, to pa je veseli že kar me, da, nek dosežek. Veseli me, da radijske postaje še vedno rade vrtijo dobro slovensko glasbo, ki gre v ho. Seveda. Tako da, krasno, hvala. Ukvarjaš se tudi, umenil si, ne, še preden te risanke omenim, ne, ukvarjaš se, posneli ste video spot. Tako je. To je že moj četrti video spot, evo, za tale single Zadnji upanje. Pa se po televizijskih postajah, ki vrti? Se je vrtel tudi na nacionalni televiziji, v eni novi glasbeni oddaji Točka je naslov te oddaje. Lahko pohvalimo ustvarjalce, da so se opogumili in zbrali energijo in se nekako odločili, da podprejo slovenske glasbene izvajalce, kar je dobrodošlo. Pa tudi redkost, ne? Žal. Žal, ampak je pa internet danes toliko močen medij, da mladi sploh radi pogledajo pa na telefonih in tako zdaj pa naprej. Še samo reči, da televizije počasi ne bomo več rabili. Sploh ne, ni res. Še vedno se oddaje, kot je Dobro jutro. Tako, in hvala Bogu, da ste tukaj. In gledaš oddajo Dobro jutro, sem slišal. Tudi, kadar imam čas, pogledam. Krasno. Ukvarjaš se še sinhroniziranjem risank. Prebral... Kje si to zborsko? Res je. Ja, okay. Dobro, sem mislil, da ni. Jo, to je pa taka zanimiva zgodba. Ne? Jaz sem prišel na eno audicijo, ki so me povabili iz ene komercialnih televizij in sem mislil, da bom dobil eno tako vlogo, kaj ti moj glas, ponovadi pravi, da imam tak prijazen glas, sem mislil, da bom igral enega angelčka tam. Na koncu pa barabo. Točno to. Igral sem enega morskega psa, zlobneža, ampak po pravic povedano sem se kar fajn počutil v tisti vlogi, ker sem lahko dal veš to svojo zlobo iz sebe. Ne? In to je bilo prav zabavno. En ventil, ne? Tako. Kako se imenuje risanka? Hot Wheels. Kdaj pride? Se že vrti na televizijskih postajah, v bistvu zdaj na več kanalih se vrti. Najprej so na eni televiziji vrteli, pol na drugih in tako naprej. Super. Tako da ja, veš kaj, Nino, devetkari niti niste tak švoh, ne? Nismo švoh, ne? Ne. Hvala za obisko studio. Malenkost, hvala vam. Hvala.